Potem je res, da ni nikogar. Mislil sem, da jim je bilo že dovoljeno. A vidim se, da jim niso še omogočili. Ja, res je. Letos ni otrok. A vseeno, otroki preko spleta vas poslušajo in opazujejo. Pripravljamo virtualno sporočilo, tako da vas bo vseeno videli. Še več, Nina Pristovnik, voditeljica šole, nam je izročila pozdrav za otroke. Hitro je minilo leto in nestrpno smo čakali prihod svetega Miklavža, a na žalost zaradi koronavirusa se ne bomo srečali. Veseli smo, da nas kljub tej pandemiji virtualno obiskujete. Ob tej priložnosti vam povem, da čeprav se nismo mogli osebno srečati vsako soboto, to storili na različne virtualne načine. Otroci pa so aktivno sodelovali pri raznih dejavnostih, ki so jih pripravile učiteljice. Res sem zelo hvaležna in ponosna na učence, učiteljice in starše Rožmanove šole, ki so kljub vsem težavam dosegli uspešno leto. Maji in Santinu, ki sta dokončala osnovno šolo, veliko sreče in blagoslova v novi stopnji izobraževanja. Z upanjem, da se naslednjo leto lahko vsi spet srečamo v našem domu, vam želim iskreno zahvalo in prisrčen pozdrav. Hvala lepa za tako lepe besede, gospa Nina. A najprej, pozdravljeni, dragi otroci, dragi starši, gospod Robert, katehetini, učiteljice in vsi ljudje dobre volje. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Prosim, imejte pripravljeno zlato knjigo, kjer imamo vsa pisma učencev Rožmanove šole in tudi je vse zapisano, vsa njihova dobra in slaba dejanja. Prvo, preglejmo jih. Sveti Miklavž, a lahko vam pomagamo z razdelitvijo daril? Ne, to vam ni treba, ne skrbeti. Imam svoje pomočnike. Kar začnimo.
Parkeljni, prosi, prinesite mi stol. Zdaj pa poslušajte, ljubi otroci. Vsako leto, ko zaključujete šolsko leto, je čas, ko jaz prihajam z daljnih nebeških poljan na zemljo. Da obiščam pridne in dobre otroke na svetu. Vedite, da celo leto vse otroke zrem iz neba, zato vse dobro poznam in vem, kdo dela dobro in kdo se pregreši slabim. Otrok, ki rad in dobro moli, ki v Boga starše na prvo besedo, sije kakor zlata zvezda na nebu. Če je poleg tega še marljiv in govori samo resnico, ta hodi potem po svetu tiho in lahno, kakor Božji angelček. Tudi želim čestitati vsem učiteljicam in ravnateljici, da ste se prilagodili tej komplicirani situaciji in še naprej poučevali vse otroke, kljub temu vseh težav sredi te neskončne pandemije. Otroci, pa čeprav ni bilo isto, sem videl, da ste se lahko veliko naučili in še naprej ohranili in obogatili svoj materni jezik, kar ni malo. Poleg tega izrekam tudi dobrodošlico novima učiteljicama Andreji Kociman in Nadi Petkovšek, ker ste se pridružili letos Rožmanovi šoli. Po drugi strani pa čestitam katehetini Juli, ki je postala mamica Otu. Torej, vsem, prav vsem, Nini Pristovnik Dijas, Magdi Zupanc Petkovšek, Nadi Petkovšek, Cecilija Jarc, Andreji Kociman, Olgi Dolenc Kociman, Juli Kastelič-Thunberger, Sofi Hernandez in Saši Podržaj. Najlepša hvala iz srca. Moji pomočniki bodo darilo vam posredovali kar na dom. Čeprav letos ni bilo fizičnih dogodkov, sem lahko videl, koliko virtualnih udeležb tako za 60. obletnico doma San Martin, kot za otroški dan, materinski ter očetovski dan, mladinski dan, Alojziovo proslavo med drugimi. Še posebej pa želim čestitati Rožmanovi šoli za zavzetost in sodelovanje pri veroučnih urah. Hvala za odlično delo gospoda Roberta Bresta in Viki Selan skupaj z Olgo Dolenc Kociman, ki so organizirali te veroučne ure z namenom, da bodo otroci še naprej rasli v veri. Letos imamo 2 osmošolca. To sta Maja Filipič in Santino Sammartino. Čestitam ob zaključku te šolske dobe in želim vama vso srečo v naslednji. Obenem odhajata tudi 2 odbornika
ki sta že 15 let aktivno sodelovala na šoli. Tomaž Filipič in Monika Zupanc Filipič. Prisrčna hvala obema za toliko let nesebičnega sodelovanja in zavzetosti pri tej težki nalogi. Bog vaju naj blagoslovi. No, kaj pa če začnemo z razdelitev daril kar z osmošolcema? Maja Filipič. Vidim, da med letom si delala vse slovenske domače naloge in aktivno sodelovala pri verouku. Vidim pa tudi, da si s Tadejem zaradi malenkosti včasih malo se sprla. Tako da kljub temu zaslužiš, da prejmeš, kar si prosila. Santino Sammartino. Parkeljni, prosim. Santino Sammartino, si res dober sošolec. Včasih se predolgo ukvarja s stvarmi, a ko se odločiš, jih zelo dobro narediš. Čestitam in tudi ti pošiljamo darilo. Nadaljujemo kar z ostalimi. Amelija Belardi. Naredila si vse domače naloge in letos si veliko pomagala mami. Vem pa, da si dostikrat vpila, vendar je bilo zelo dobro leto. Zate imam tudi darilo. Ana in Pavla Boltežar. Kako sta lepo peli pri veroučnih urah. Čestitke! Vidim, da se nasplošno dobro obnašali. Pavli, težko se pripraviš na domače naloge, a končno ti uspejo. Ana, poskusi še malo manj razjeziti, a splošno vem, da sta si dobri sestri. Zaslužite si darilo. Delfi in Toto Carrion. Delfi, naredila si vse slovenske domače naloge in sodelovala pri verouku. Po drugi strani pa si se veliko pričkala s Totojem, čeprav sta si dobra prijatelja. Toto, čeprav nisi mogel delati domačih nalog letos, si se naučil moliti svetega angela in si spremljal svojo sestro pri petju v veroučni uri. To je lepo. Bravo, brata Carrion. Angeli, kar darilo za oba. Felicitas in Agustin Simato. Felicitas, lepo je, ko svojo sobo in igrače pospravljaš s pomočjo brata. Vidim, Feli, da si tudi začela pisati. Kakšno veselje to! Po drugi strani pa vidim, da sta veliko gledala televizijo. Včasih pa sta mami grdo odgovorila. Kljub temu je bilo zelo pozitivno leto. Tudi darilo bo za vaju. Maksimo Dimnik. Videl sem tvoje slike dinozavrov. Prekrasni. Po drugi strani pa sem tudi videl, da včasih rad nagajaš. Moraš biti malo bolj priden. Darilce bo tudi zate. Valentina Figueroa. Zelo lepo si sodelovala na vseh srečanjih veroučne ure. Letos si se znala samostojno učiti v šoli, po drugi strani pa sem videl, da je bilo veliko prepirov s družino. Čeprav to razumem, saj vstopaš v mladostno dobo.
Darilo bo tudi zate. Kata Marold, lepo to, da si se naučila spati sama. Vem, da si bila malo lena pri domačih nalogah, vendar razumem, ker je bilo letošnje leto prav posebno. Majhno darilo naj te spodbuja, da se zboljšaš v prihodnjem letu. Tati Mokoreli, hvala za vse molitve za bolne in da prosiš za konec koronavirusa. Prejel sem tvoje sporočilo in delam vse, da čim prej izgine. Hvala za sodelovanje pri veroučnih urah. Vem, da starše nisi kaj dosti ubogala, vendar boš nagrajena zaradi tvoje ljubezni in sočutja. Klara Muni, letos si naredila vse domače naloge. Zelo dobro, Klara. Vem, da se moraš potruditi malo več za držati red. Vendar to ni še tako resno. Zato imaš darilo. Matteo Sammartino, veliko si pomagal staršem, a veliko si se tudi prepiral z bratom. Upam, da boš v prihodnjem letu bolj miren. Darilo tudi zate. Mirko in Vlatko Šenk. Pomagala sta staršem pri delu doma. Oba sta veliko se učila in naučila. Videl sem pa tudi nekaj laži, grdih besed in natekače vržene v bazenu. Kljub temu je bilo zanimivo leto. Darila tudi za vaju. Uma in Alma Skale. Letos sta veliko študirala, še posebej Alma, ki se je naučila brati in pisati. Čestitke! Vem, da sta veliko časa preživeli s tehnologijo, toda to je bilo zelo težko leto. Torej, super zasluženo darilo. Juana, Emilija in Agustina Volpedo. Letos ste se veliko naučile vse tri. Čestitam vam! Vem, da ste se med vami kar veliko prerekale in preveč uporabljale tehnologijo. Vendar se zelo dobro razumete. Darilo za vas in lepo vas prosim, nikar ne kričajte in ne jokajte preveč. Sophie in Luči Vomberger. Letos sta se veliko učili in postali samostojni pri šolskih nalogah. Luči se je celo kuhati naučila. Vem, da se včasih nista želela pridružiti sum povezavam, še manj pa tistih za športno vzgojo. Kako vaju razumem. Zato lepo sta sodelovale vsako soboto v veroučni uri. Hvala in tudi darilo za vaju. Janka in Nace Zopi. Vem, da sta letos pomagala pri čiščenju in bila sta zelo dobra. Včasih sta odgovarjala staršem, ampak odpuščam vama, ker sem videl, kako lepe naloge sta pripravila. Darilo za vaju tudi. Sedaj pa želim blagosloviti in pozdraviti vse noseče mamice in najmlajše otročičke, ki ne hodite še v šolo. Pošiljam svoj blagoslov tudi Marjanci Mavrič, Karolini Petkovšek, Moniki Škulj in Ivanki Truden in seveda tudi vsem družinam in prijateljem sammartinskega okolja, ki me osebno obiščete
Vsako leto vas imam zelo rad. A zdaj bo kmalu ura bila za slovo, zakaj moram nazaj daleč, daleč po zemlji. Moji angelčki bodo vam nesli darila na dom spomin na ta večer. Vzemite jih v znamenje, da v nebesih mislimo na vas. In to naj dviga vaše misli, vaše želje in hvaležnost vedno k višku Bogu. In zdaj nasvidenje. Naj bo vedno daleč od vas vsa stiska, nevarnost, skrb in bolj. Spominjajte se radi mene in jaz bom molil in mislil rad na vas. Ne pozabite, da jaz tudi slišim vaše molitvice in prošnje. Čez leto dni se vidimo in upam, da lahko osebno. Sedaj pa se zahvalimo Bogu z molitvijo potom naše nebeške Matere Marije za vse letošnje prejete dobrote. Zelo rad vas imam. Bog z vami. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj. Blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus. Sveta Marija, Mati Božja, prosi za nas grešnike, zdaj in ob naši smrtni uri. Amen. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu, kakor je bilo v začetku, tako zdaj in vselej in vekomaj.